Slovenija. Kako ste se vi danes pripravljali? Ja, fajn navijače imam tamle. Štirinožne navijače pa dva dvonožna. Štirinožna? Kje pa je štirinožna? Ja, pa dva puška na vrh klanca. Jaz mislim, da imate pripravljeno, da vas vlečejo v klanca, ne? Ja, ja, treba imeti še eno orožje. Odlično. Držimo pesti za super uvrstitev.